Cenjeni futbalski kibici in kibicke. Derbi smo dali čez, ne? Smo pa še vedno. Miha. Miha. Žiga. In Sank. Hvala vsem, ki ste že, pa dajte še ostali in kliknite tudi subscribe knof na YouTube. Hvala lepa. Z nami je pa verjetno eden najbolj anemičnih, najbolj praznih derbijev, kar smo jih videli že kar lep, dolgem času. Ne? Po Ljudskem vrtu smo zgubili, po kukem času pa smo? Ne, zgubili smo takrat, kaj, da v Mudrinski gol. To, ja, nazaj, to ne šteje. Aprila lani. Un Dubajc ne šteje. Ampak ja, tole je bilo, to ni bilo za en kamer. Mislim, Olimpija je bila obupna od prve do zadnje minute. Ustvarila si je, ne vem, 2-3 situacije v 90 minutah, ki so izgledale kot gol. Vse stalo ni bilo nič od nič, predvidljivo, počasno, brez želje. Nobenega naboja, nobenega tistega pizda, ne vem, tistega ŽNS-kva, ki ga imaš pri derbiju. In to je bila tekma, s katero bi šel ti lahko na nedosegljivo prednost, zato ker so res vsi konkurenti kiksali, ne, Koper, Cele. In zdaj si pa dovolil nasprotnikom, ki so bili tudi danes izredno povprečni, nikakvi, da si bojo domišljali in da bojo imeli še upanje in da bojo imeli nek še zagon. Ne? Naš Marko še kakšen mesec se živel v iluziji. Ja. Se mi zdi, da je danes manjko en igralec pri nas, ki bi vse skup potegnil za sabo. Nekdo, ki bi tako malo... A en, ki bi bil na klopi? Ja, nek dotični, no? Številko 9, jaz rekel. In ki čuti derbi. Tako. Ni bilo nekoga, ki bi užgal iskra, no? Ki bi se pa lahko kaj razplanteli iz tega. No? Tako da... Stali so bili kar malo tako, no. Se mi zdi, edin kreativc, ki ga imamo, oziroma, ki naj bi bil to, je bil danes tudi razglašen, tudi Penal je zastrelil, pa trenutno pa jaz ne vem, kdo bi bil lahko ustrezna menjava njemu. Ja, v bistvu so domači izkoristili, kar smo jim ponudili, ne, da smo veliko ste rekli, zelo anemični, tam sta pa Brnič, Božič razigravala, Iličič ni bil kaj dolg na igrišču, ampak s tistimi petkami se mi zdi, da so si sam še ukrepili samozavest. Mi pa v bistvu ene podaje nismo mogli zaključati. Ne? Nekaj smo probali na preskok igro, ampak so bile podaje prešipke, nikamor se neč premaknali. Vsak zadnji pas je bil 5 metrov predeleč, ampak mislim, vse pove to, da vsaka 50-50 žoga, na kjero pač greš, se zaletiš. Tukaj je Žiga rekel, da je falil tiste en igralec, ki bi nadrl vse ostale, ki pač ne grejo. Ne, ker pač ki vam pir, ki 14 dni ni nobenega ugriznil, pezda, moraš iti na uno žogo v šprintu, ki steko pes, moraš iti na to. Ne? To, ki pa gledaš, pa stojiš mal, pa žoga gre pol metra predelati stran od tebe, pa joj, ni ratal. Zapot se za to žogo, pizda, derbije jebote. Sej, in pol v bistvu za ene take napake, ki smo žogo globoko njihovi polovici so pol 22 minuti povedali, ne? Naša napaka, 2-3 podaje, Brnič pol z lepo globinsko ti podajo. Ti si lepo, ja. Potem Vipotnik iz drugega poskusa je res sicer v odlični formi, ampak tam se je dobro znajdu med dvema brnjucama. Ratnik je šel v eno stran, Krefel mislim, da v drugo. Ja, Krefel je glih pri šprintu, ja. Ki je v bistvu on že strelil. Ta instinkt je bil, ne? Instinkt, ki ga ta fant očitno ima, ne? Kakorkoli, ne, je pač to... Vsaj 3 milijone je vredno. Ja, skozi stisnjene zobe rečemo, ampak tukaj je bilo. Ma pa niti ne. Končno, v 30-ih letih pa ja, lahko nekaj sproducirajo tudi iz lastnega mladinskega pogona. Ne. Ampak ja, pizda. Žal. Tam se mi zdi, da smo imeli pač v začetku drugega polčasa, je bila neka možnost nekega preobrata, ne? Tam je že kazal. Ja, lej, že po prvem polčasu dva gola prednosti smo res rekli, nekaj se mora hitro zgoditi. Ne? Pa smo to srečo, da po prostem strelu Svita Sešlarja, da je Iličič igral z roko, dobil drugi rumeni karton, Penal in to je bil res en scenarij. Lej, moramo zadeti, ujamo priključek, pa imamo še šanse, pa se žal to ni zgodil. Kvesič mislim, da ni slabo strelu, ne? Juk mu je dobro branil. Nekateri za našim omizijem mislijo, da bi bilo treba
ponoviti. Ne, mislim, če striktno po pravilih bi ga mogli. Nismo videli sicer posnetka, ampak smo več posnetkov. Mislim, komentatorji so pol, mislim, da celo 6 minut kasneje ugotovili, zakaj je Iličić dobil drugi rumeni karton. Kada sta, modela sta bila na MDMA-ju, pa je glih popustil in sta se zavedla, kje sta. Ja, ja. Ja, mislim, to litorizanje okoli Maribora v teh naših medijih je meni toliko gabno. Dej, komentiri derbi z jajci, pizda, ne pa skozi rad les tem bebčkom, pjanim, štajerskim, mislim, resno, dej, fucking obnaši se tako, ka se fucking spodob, ne, lej, dej, ne pa, mrš majko ti jebem. Evo, wow. To smo dali ven. Wow. To je bil, mislim, najboljši del tega derbija, teh 30 sekund. Pizda. Frustracija izlita. Ja, saj je bilo res, pol tudi potem je bilo, ne, je Krefel naredil. Celih 13 minut smo imeli igravca več. Začetniško, ja, pa dost naivno, pa bilo pa tekma kar nekaj. Ampak to je bilo enih 5 minut vsega skupaj, ko smo imeli nek pritisk, ko smo rekli že, da gol bi si v zraku, ne, pa nikakor ni variante, da bi pač skotalili to žogo čez to črto, ne, če bi se jug skotalil z njo, v rokah, čez črto, bi se že nekaj, bi en offside piskal nekaj. Ne, se pač enostavno, tudi ko smo imeli kakšno možnost za proti napad, so se naši tam pred kazanskim ustavili, gledali so se, kdo bo manjkar ta hitra podaja, pa ko je prišla mogoče do zadnjega moža, ker se odlaša, tako da danes res ni bilo ničemor to podobno. Ja, razen Posavec je upal, pač na koncu, upal, ne vem, pač je strelo, no, eno konkretno, no. Mislim, da bi mogli biti takih strelov več danes, no, tako. Zdaj, da si full disservice naredil Lasicka, so, ne, kot prvemu, ki se je upal streliti proti golu Štajercev. Drugač pa kaj, okay. Krefel pa Suolehe sta nekaj poskušali, to je pa pol vrhuncneš, ne? Pa što je bilo pa ugrevanje golmana. Krefla vela pohval za vrhunsko potezo, ko je bil izključen povsem po nepotrebnem, da so oni prišli nazaj na 10-10. Ne. To je bilo tudi... Vse razlike ni bilo. En ta počasen je šel pri njih ven. Ker pomeni, da so imeli več prostora, pa več gibljivih igralcev v polju in to je to. Je neverjetno počasna tekma bila, ja. Mislim, pa ni tako za slovenski nogomet počasna tekma, ne. Tako zelo, naši so les, rabel so 2-3 sekunde, da so razmislili, kaj bi z oni s to žogo počeli. Res, pa tam pa pol vedno, pa je bila na konci bila pa vedno isto, na bok in pol neki kao, neki center šutu podoben ga, ne. In večina teh center šutov je bila pač brezveznih. Jalovih. Ja, tako, jo. Oni pa tudi niso ne vem kva, ne, ker tle imaš tudi v bistvu idealno situacijo, da ti na kontro igraš, pa tudi niso znali, ne, nič niso naredili, ne. S tem, da jim... Mislim, mogoče se oni tega ne zavedajo zdaj, ampak ni tudi gol razlika špila, ne. Ker za nas je trenutno teh plus 12, efektivno plus 13. Ker v skupno v treh derbijih imamo še zmer plus 1 gol razliko. Pa ja, sej ne vem, da mislim. Teh 12 pik bo treba zdaj konstantno vzdržvati, že čez par dni proti Gorici. Mislim, če bomo igrali tako, kot smo danes, pa Gorica bo odnesla vsaj 0-0, če ne še kaj hujšga. Ne? Jo, mogoče, da je to neka streznitev, ne? Glede na to, da se pač kot prava prvenstva zmaguje na malih tekmah, prednost je še vedno velika in te bi lahko polovili. Ne? Sploh ste spodnjim delom lestvice, ne? Se je zdaj kar neka razlika ustvarila. Mislim, še vedno, da lahko prek teh nekako suvereno. Ja, sem tudi tista prva tekma pod Bravo, ti ne vliva glih, kako bi temu rekel, samo zavesti, da bojo, če v sredo teli naši šli na terenu, odigrali eno konkretno tekmo, a veš, kako bo to v sredo popoldne 13 gledalcev, pa mi tam, ki nas zjebe, pizda, pa... Dejstvo, da je že Bravo, niso lahko, ker so se mi dopisvala med samo tekmo, da bi nas lahko nesel, ne, v prvem polčasu vsaj ene 2-3-0, Dobro, pa so bili ekipa, kakor so, danes Maribor, ki je malenkost, recimo, odtenek boljši, je to izkoristil, ne, mislim, pač, pas je bil dober za prvi gol, pri ta drugem smo oklevali in... Ne oklevali, ampak serijsko izpadali, tako, ja. Ja, pa prvem golu je treba omeniti, da je tis Vidovšek, ki je sicer naš definitivno najboljši igralec v tej sezoni, tisto žogo bi mogel odbiti stran od sebe, ne pred sebe. Ne? To je pač osnova golmanska. Ne? Ja. To so pač stvari, ki... To,
To ti na vsakem treningu počneš. Ja, ja. Ja, ampak, ja. To pač tukaj, direkt nazaj mu je šla. Tukaj glih bi mogoče mogel imeti enega vratarja, ne, ker mislim, da bi ustrel enostavno premočen, da je pač model odbol, kakor je lahko, ostalo bi mogel pa obramni narest. Ne vem. Pač. Ja, absolutno. Ja, mislim, dobro, daj, mislim, jaz ne bi krivil Videovška, ne, ja. Samo je pa to v osnovi ti moraš odbijati stran. Če je strelc v bistvu 5 metrov od tebe, pa nabije tisto žogo, kakor gre, ti glavno je, da odbiješ. Ne, ne razmišljaš pa, če boš se dost tegnul, pa v kot odbijo. Pa. To ni variante. To je bil pa Videovšek v centru pozornosti še malo pred koncem tekme, ko je skoraj sam ga sebe poškodoval. Ne? Ko je en štajerc nabal eno dolgo žogo in jo je on malo stežavo ujel, tam glih na rašljama je ujel, potem je pa zelo nerodno stopil in je trajal kar nekaj cajta, da so ga porihtali z magičnim sprejem. Lahko pa sam kriva slaba ruša na ljudskem vrtu, ne, ali pa nepredvidljivi predmet, kot je malo kasneje prileto z eno veliko piksno dimne bombe. Ne. Mislim, ja. Tudi Dregonsi so bili zelo aktivni ja. na unom čošku našem. Ja, to je pa derbi. Ne. Mislim, mene vedno... Tega je bilo v bistvu premalo. Ja, ne, vedno mi je zanimivo, če se tega malo dotaknemo, kako pol komentatorji vedno znova ugotavljajo, ja, to so neljubi dogodki, ki se dogaja. Come on, 30 let se že to dogaja. In... Joj, to ne sodi na nogomet. Ja, to ne sodi, ja, pa ja, pač sodi, ne, na nogometna igrišča, za unika pač spremljamo nogomet. Pa se je bila lepa gesta, razprodan štadion, ne svoj stol, so dal na igrišča, da bi ga dal na drugo stran, da bi se lahko nekdo sedel, ne? Ja. Gor, ampak, no, tudi ta razprodanost štadiona se je skazala za neresnično, ne, bilo je 9600 gledalcev, ne. Če so bile pa tampon zone, ne? Smo mogli narediti, ne? Med domačimi gledalci in violami rabimo zelo veliko tampon zon. Ja, ne, ampak to je derbi. Ja. Mislim, da danes so bili oni malo bolj motivirani. Jaz res ne vem, odkje naši niso imeli, glede to, da bi lahko odločili praktično, ne? Prvenstvo. Mogel si rekel, bi mogel danes res na nulo s kakšnim presenečenjem špilati, ne? Tako pa se bojim, da imamo neko realnost, ki bomo videli, kaj je na danskem delu, kako jaz bo kruta. Jaz sem bil izredno kritičen do tega, ko smo se mi teh priprav lotili. In to se je probal v medijih in pa strani Olimpije na vsak način prikazati kot normalno, da mi igramo 4 tekme, da tam, kva smo šli mi delati v Turčijo? Kaj smo šli mi delati? Trenirati na toplo, kaj? Pimplat na trening centru. To lahko tudi na Brdu delamo, če smo. Mislim, a veš, to si, tam si zato, da pol igraš z nekimi temi ruskimi pa ukrajinskimi, no, ruskimi ne. temi klubi, ki so tam isti na priprava, da imaš neke močne tekme, da malo vidiš, kje si, da se malo te igralci predrmajo, da se malo zbudijo iz tega, ki so zdaj novoletno žrl pač piščance, pa tako, ne, pa zdaj nas imajo več, ne. Ne pa tole, kar mislim, pa barijera pametuje, kako ja, to je bila moja odločitev, to sem jaz sem edini trener na svetu, Ki se je odločil, da mi ne rabimo igrati prijateljski tekem. Zdaj pa pogledaš to ekipo, pa vidiš, da je neki ekstremno manjka. Manjkali je proti Bravu, pa smo se nekako provukli, zaradi Penala pa zaradi lepega gola Krđaliča. Tle pa ni šlo, ne? Pa smo igrali isto brezvezno alibi tekmo. Ne? Drkanje žoge pred svojim golom, ko pa prideš na 30 metrov od njihovega gola, pa nimaš ideje, kaj boš naredil. To je neuigranost. Ne? To ne moreš ti pimplat na igrišču. To moraš ti pimplat na tekmah, pizda ti materina, ne? Evam sad, pizda, ja, ne bomo mi z Rudešom igrali, pa še z Jadran Dekani, ja, pička ti materina, ne? Ostali igrajo 10-15 tekem, mi pa 4. Mislim, jebite se, ne? Ne zajbavati, pa ne nasmeti za debile, veš? Ne nasmeti za debile, saj to. Povej, Igor Barišič ni fucking sposoben vodati tega kluba. Nismo fucking sposobni se zmeniti za 15 tekem, ker smo debili vsi po vrsti. Ne, zmeniti smo se sposobni, sem noben se noče meni z nami, zato ker ne plačamo, ampak ok, ne. Ja, ne, ja. To, zdaj če bo rezultat, če bo to tako zgledal, pa če bo rezultati izšepal, pazite se, ker ljudje ne bojo to mirno gledali več, ne. Ker dokar ti zmaguješ, dokar imaš ti rezultate, dokar se lahko predvaš, ja, ne. Ampak zdaj se bo začel videti, kako slabo je ta klub voden, ne, če ne bo rezultatov, da bi to prekrival, ne. Ja, mislim, da je fajn, da je zdaj v sredo, recimo tem najslabši klub, ne? Mislim, najslabši je pač klub spodnega dela lestvice, da se mogoče v tega nekaj narediti na samo zavesti, pa neka zmaga za ne 2-3-0, če se ta se jaz zgodi, bi v tega na pač prenes nek mirnejšo pomlad. Ne? Mislim, da bo ta tekma kar se pokazala zdaj, kje dejansko, kaj zapričakvati, no? V nadaljevanju. Ja, če odigrajo tole proti Gorici tako slabo, kot so prve dve, potem imamo resen problem. Ja.
potem je to že serija brezveznih tekem. Tako, ja. Pa tudi ni več na ključe. Se zna tudi nek nemir v ekipo naseliti, pa možno vse. Pa še tako se razpored, ne? Po dve tekmi praktično na teden in se hitro lahko stopi razlika, tako da treba hitro se zbrati zdajle. Pa dokler smo na prvem mestu, lahko sem še en meteor odrešil, kaj pizda. Je pa fajn, ne, da očitno naši konkurenti tudi niso preveč v formi. Ne, Cele je pač zgubilo pike proti Sežani, Kopor jih je zgubil proti Gorici. Ne. Oboji so vodili, pa so na koncu zajebali to vodstvo. Ne, tako da tle se vidi, da pač nobenu ne gre čist tako, kot bi hotel. To je pač zelo dobro za nas, ker takole, ko zgledamo, bomo rabili, da oni skozi kiksajo. Ja, Maribor se pa itak zaštihil že jeseni, ne? Ma pa zdaj 7 zaporednih prvenstvenih, tako da klele so res zdaj močen zagon dobil. Ne? Ja, najboljšega strelca, ne? Trenu, ja, kaj so vroči sami. Jaz mislim, da bojo oni začeli hitro šepati, ker se ne zgleda to ne enkva. Ti zdaj bi rekel, pizda, teli so pa nas razbil, ne? Kurac. Ne, sem malenko z bolj povezanim. To, kakor so rabili, bomo rekel. Pa ne, da bi bili zmožniki sile več, ampak lej. Vodelo so svoje. Ja, pa kaj si ti toliko neinventiven in toliko pasiven, te ni težko na ta način premagati. Ne? Cuf, 2-3 žoge, malo več energije, malo vesela, pa si predvsej boljši od nasprotnika. Za vse, ki del časa spremljamo že Olimpijo, ne? Že cel krog je najavilo, pač, da bomo zajebali. Vse nam je šlo na roko, kako si rekel, vsi ostali so remizirali. Vali na nas, da bomo zdaj zafukali tole kraljevsko. In smo. In to je priti mač to. Ja, ko bi komod bi igrali eno malo bolj moško, pa malo bolj borbeno tekmo pa odnesli. To moškost je manjkala tle. Ne? Oni so imeli, mislim, da precej več faulov, tudi koliko je bilo 24-13, če se ne motim. Ne. Je bilo, pa 5 kartonov so imeli. Ne? Torej so se znali postaviti dobro. Domač stadion, ok, ampak vse ne vrneš. Ne? Tudi neki predrznosti ali pa, ne vem, ceno. Dof je bil edini, ker čudežno kartonu ušel. Ne? Dof je verjetno za 10 od teh 13 falov. Pa kako je skršil Iličiča v to prvem polčasu. Predrzno, ne? Tako, ja. Tako, pač enforcersko, ne? Nečeš ti, da se zajebavaš. Lele, ne bo šlo. Je pa bilo zanimivo, kako so pa si zmislili v offside Aldairija samo zato, da njim ne bilo treba dati še enega penala v Olimpiji. Ne? To je bilo pa tudi zelo zanimivo. Štajerci, kukor sem takole malo vrgu uči čez socialna omrežja, so mjavkali, njokcali in čivkali na svoj nemožati način o sodniku kot vedno. Ne? Tako res, toliko me je sram na mestnih, ki to počnejo. Pust sodnika primer, igraj fuzbol, si deca si, ne vem kaj si, pizda. Mogoče je bilo to zanimivo. Ne mjavki o sudi, pička ti, posrana. Da so v bistvu zmagali, pa da so na konc mogli varnostnika isto. Krožiti sodnika. Točno to, mislim. Dve različni službi okrog njega, pa kada je bilo zdaj 5-0 za Olimpijo, pa 4 penale, da smo dobili, je bilo res tako zanimivo. No? Še pri zmagi mu boš metu dol, ali kaj, ne vem. In pri tem je v bistvu on Krefla izključil res samo zato, ker je prej Iličiča. Ne? Ti si bil tak dost mehka izključit. John na John, tisti je bilo res. Ja, ti si bil tako precej 50-50 in medtem, ko Iličič je pa tako visok dvignuti s to roko, da ti se res ne moreš oceniti. Plus, prmilce je bila isto, ne? To je bila roka. Ne? Ja. Ja, tisti, ki penal Aldairija so si pa tako gladko zmislili, tam so neko ramo potegnali čez, da je bil ja offside. Na enkrat mi je Aldair 2,40 m. Ja. Wow. Res na to najmanjšemu igravcu, halolo. Plus še dejstvo. Mislim, itak bi mi šel tata drug penal. Točno. Tudi če bi šli pač po regalcih, pa bi on prvi penal ponovil, še enkrat bi ga svolil, to je dejstvo. Danes ni variante, da bi dal ta gol. Danes nismo bili niti bliz gola, to je res. Če smo samo kritični, pa pustimo zdaj tisto selo tam, pa navade, ki so res obupne, mislim, da greš pri 2-0, moraš čitati sodnika, da gre ven, pove vse o kulturi in pa o neki zmožnosti dojemanja realnega stanja, pač da je ni. Žal, pa tudi Ankolje ni bilo, no, če smo odkriti, ampak mi danes gola nismo bili. Res ni bilo, tudi mislim, da špice nismo imeli kot takšne. Ne, ja, Rui ne. Pedro je igral špico, on ni imel niti ene same priložnosti, niti se nisem ne spomnil, da bi kakšne blazne žoge dubu uporabne, s katero bi on pa kaj počel. Ne? Bil je pa v obsajdu doskrat. To je ja, največ, kar je ne videl. Ja, tako da... Že pod bravo je bil on v bistvu tist, ki je najbolj bil
ležerno je spremljal vse okoli sebe, ni bilo tistega naboja, ko se je spustil v dribling jesen, pa na moto dva, ja, pa je nekaj naredil, ali pa v strelu. Pa ponatil, recimo vsaj Kvesič, tudi tiskamo, recimo strni potegne brca, danes pa Ratnik, parkrat čez gol so lehe, ne kref, ali v bistvu sam brnilci so nekaj strelali. Tako ni bilo, ja, za statistiko. Tako da, ja. Tudi relativno zanimiva odločitev je bila, da Krđelič igra, ne, od začetka. Zanimamo to, kaj veze s tem, da je isti agent pripeljal njega in trenerja, to se ne bomo spuščali, ampak tako, ne vem, meni se zdi to dosti nenavadno. Ne zdaj, da bi jaz njega izpostavil, da bi on kaj blazno slabši od kogarkoli drugega, ampak tako vsem, da pride 18 let Munc, ki nikoli prej ni igral prvoligaškega nogometa, oziroma članskega nogometa nikjer, pa da ti vleti v prvih 11 krat kole, jaz mislim, da tako talentiran pa vsem ni. Pred Bravo ni zgledal ne enkaj, ampak da je pa ti zgolj. Ja, ne, mislim, da je izreden potencial, ampak to, da je pa on v tem trenutku prvo tiden od Olimpije, pa jaz ne vem, če je stvarno gometno. Sploh nam jaz bi rekel, nam jaz nekoga še enkrat, ki čuti ta derbi daleč namočne od vseh in ki bi danes jaz mislim, da lahko naredil razliko oziroma kakšno potezo več, ki bi nagal na tehnico našo stran. No. Povezal vrste. Vsaj zadržal bi žogo v zgornji tretjini, ne, če drugega ne, mogoče. Pa mogoče počakal, da pol počas pritrimčka še kakšen Kvesič, pa kakšen Pedro, pa se blagovolita priključiti napadu. Če so slučajno v danem trenutku zainteresirani za igro. Pa meni je recimo tudi Posavec, ko je v letu, mi je zgledal predvsej bolj živahen in željan igre in željan dvoboja, ne, kot kdorkoli prej na igrišču, od naših ofenzivnih igralcev. Ne. Od ofenzivnih zagotov, ja. Mislim, Sešlar je bil nekako še najbolj upleten v igro, pa skozi so ga nekaj faulali, pa skozi se nekaj prčkal z njimi, sam nekako mu ni šlo. Pale sam na svetu, skupne kombinirane. No. Če bi mu stožec postavili na teren, pa da se žoga od njega odbije, pa bi lahko eno dvojno odigral, to je to. No. Ne res, no, absolutno nobene ideje, nič. No. Nič. Tako da... In kako ima pol igralca tekme izbrali? To sem se hotel glih vprašati. Vsi, ki so šli na zeleni vlak... Ne vem, kdo se javi, da bo prvi rekel, da pa vsi ponavljamo za njim. Ne, jaz bom mogoče dobro, bom jaz začel, jaz bi zaradi same čvrstosti bi rekel pač Dofo. Ne vela, jaz se ga bi. Če že zaradi tega, ker ni bilo, da bi zdaj koga odbrnil se zato, ker smo enkrat na gol brcen, ampak to mi še šle imel jajca ene dvaje po moško, po faulu, mislim, da je tudi, kaj v prvi minuti sicer je žogo zgubil, ne? Tam so, ampak so se pol, kolikor tok, bom rekel, zbral, da je on solidno odigral. Pa če že med slabi, mogo enega zbrati to. No. Sem jeba, ne, kaj celo sezono v bistvu je Dofo tako res izstopa. Ne. Na poziciji, ki ni njegova naravna pozicija. Ne. On je kaj ofenzivni vezist. Ne. Mogoče bo pa pred koncu sezone on tist as iz rokava, ki bo, ne vem, bo sta zadi raj Estrada, pa tale naš, kaj je, Krđelič, ali kaj je, na zadnjem veznem, pa bo Dofo šel naprej, pa bo on tako, bo še razigral vse svoje igralce. Pač, pa zadnjo tekmo bo pa še na gol stopil, pa bo vse odigral. Ne, ja, se na golu smo, okay. Če se ne bo on ne, sam. Ne, če se ne bo samo poškodil. Ja, tako, ja. Pa meni se je zdel zanimiv, da je dal tega le Sualeheta oziroma Sualeja na centralnega branilca, na štoparja, kjer men osebno ni izgledal slabo. Mislim, tako visok, ja. Močen človek je igralc, ne? Nekako ni izgledal, kada prvič igra to pozicijo. No? Ni delal nekih napak. Mislim, ker na boku mi včasih je preveč raztresen na centralnem, mi pa nekako deloval tako presenetljivo, še kar solidno. No? Tako da jaz sem njega še nekako najbolj opazil v tem smislu. Ratnik tudi ne bi rekel, da je bil slab, ne bi rekel, da je bil dober, ampak ajde, jaz sem dal krsu Aleja za foro. Jaz sem moram strinjati z Mihom, tam mlajšim juniorjem, da je pač Dofo istak. Mene nadušuje pač, okej, no, mogoče malo slabša tekma, ampak sem dovolj dobra, da sploh zaradi onega faula mi je bil všeč, no, pač nam se zabaval. Tudi pač tudi del igre moške. In, tudi on faul, čist na koncu v bistvu živo, s odnikom dodatku. Ja. Kaj je spustil bodiček in tako, samo od letu dol sterena. Mislim, da je krono se so, ne? Min grede, ja. A ni bil Tolič tisti, ki se je povalo? Tolič, ja, pa vstal tako zelo hiter. če ne drugega, imajo vsi pač prihodnost pol v HK Suže Olimpija. Ja, kjer tudi rabijo, da je počas kakšnega igravca, bi jaz rekel. Ta sezona je že zavožena, tako da se je za nasledno. Znači, je to pol. Ja. Kaj ga pa ti dal? Jaz se strinjam z Dofo. Ja,
Ja, od naših ostalih pa nismo, smo dobili kakšne. Ja, nismo ni pitali. Ne? Nismo ni pitali, ampak čaki, vidim. Klino prav Dofo, pa Matjaž tudi Dofo by far. Evo. Tako da sem jaz edini odpadnik. Kot vedno, uvek kontra. Ne? Ja, tudi Boštjan mi vidim, ko je napisal Dofo, seveda velika častna izjema. Pa da je najbolj manj kot Crno Marković. Pa bi Iličić še kakšno tako faso. Ja. Crno Markovića pa tega Karmatića nismo še zgleda pač sanirali. Vsaj napisali so, da jo ne bo, no, tako da. Aha. Okay. Ja. Velik napredek na družabnih omrežjih. Me je opazen, ja. Čudež se dogodil, nov password za Twitter so očitno ufural, ki so prejšnjim ga pozabili. Čudež se dogaja, možda i proigramo. Tako, z Gorico. Tako, ja. Že vidim, veliki hetrik, velikoni, ampak ok. Po mojem, ja. Če je sploh še tam. Ja. Ne, oni imajo tudi, sem gledal, enega nerazpoloženega napadalca. Enega Iličiča imajo mladi. Tudi, ja, ja. Da nam še ta je sključen. En Ahmed je v BBE, zdaj proti Kopru. Se so proti Kopru igrali, ne? Ne, z igralcem ja. Več. Ja, je BBE promašil sve živo, tako da... Ne, tudi proti nam. Ja, ne nadaljuje trend. Se živi, selimo. Čau. Ja, ajde. Adju. Adju.